Zdravo. Imamo odkritje na Ljubljanskem barju. Zdravo. O, planico. Žinski spomenike. Pa celjski grofje. Bravo. Pa Triglavski narodni park. Pa Bled, nasplošno jezero, pa to. In kremšnite. Imamo znane živali, človeška ribica, kozorog, zlatorog, lipicanci. Super. Imamo tudi zelo znane športnike, ki so zelo dober. Recimo Peter Prevc, Tina Maze, Primož Kozmus. Imamo Prešerna, ki je zelo znan. Imamo Cerkniško jezero. Soline. Imamo Soline.